Dajmo si zdaj pogledati, kaj je konstantna funkcija. To funkcijo sem že parkrat zdaj omenil. Se pravi, naša linearna funkcija je zapisana v splošnem takole: f od x je kx plus n. Se pravi, že smo povedali, kaj je k, povedali smo, kaj je n, ne? k diferenčni koeficient oziroma smerni koeficient premice in n je začetna vrednost. No in konstantna funkcija. Oziroma, konstantno funkcijo dobimo takrat, kadar je k enak nič. To je vse, kar moramo vedeti. Pravi, če imamo mi neko linearno funkcijo, recimo f od x je kx plus 3, recimo v tem primeru, ne, k ni določen. Se pravi, mi lahko tukaj le k določimo sami. In reč, da je k enak nič da bomo dobili konstantno funkcijo. Če ostavimo tukaj le nič, dobimo kaj? Dobimo nič krat x. Ja, karkoli množeno z nič je vedno nič. Ne? Torej imamo tukaj v resnici funkcijo f od x je 3. Se pravi, tukaj nimamo nobenega x. Ne? Oziroma, tole bi lahko zapisal tudi kot y je 3. In če jaz to zapišem v naš grafični kalkulator, ne, če rečem tako, f od x je 3, ne, dobim to konstantno funkcijo. Se pravi, dobim vse točke, kjer je y3, in jasno, y je 3 tam, ne, kjer je na ordinati 3, torej na tej y-osiji. Oziroma, drugače, ne, če bi jaz napisal tako, a. K, k plus 3, pa dodal vrstnik, kaj to je? Vidimo tako, se pravi začetna vrednost nam pove, kje sekamo, se a točka se ne bo spremenjala, če se spremenja k. A vidimo, ta točka ostane vedno enaka. Se pravi, skozi bo linearna funkcija sekala a a pri tri, spremenja pa se linearna funkcija glede na k. In če je k ena ne, pozitiven, bo funkcija naraščajoča, če bo negativen, recimo minus ena, bo funkcija drugače obrnjena, bo padajoča. Ampak zdaj ne, se pojavi, kaj se zgodi, če je tale k enak nič, takrat dobimo konstantno funkcijo. Se pravi, to ni linearna funkcija, je na nek način linearna. Ne? Ampak za tako linearno funkcijo, kjer je k enak nič, imamo mi poseben izraz in imenujemo jo konstantna funkcija. Se pravi, vse kar morate vedeti, namesto k, ustavimo nič.